Kroglice na sedežu UEFA so se pomešale tako, da je nasprotnik za vstop v Ligo prvakov izraelski prvak Hapoel Beersheva. Ekipa z nekdanjim vezistom Drave Johnom Ogojem je izraelski prvak zadnji dve leti, ki je lani igrala v 16. finala Lige Evropa. Se mi zdi na tem rangu tekmovanja popolnoma normalno, da bomo imeli tekmeca, kateri je čvrst, kateri je močen, kateri je hiter, to je popolnoma jasno. Na NK Maribor, na našem moštvu pa je, da bomo odlični. Za nas je bil žreb dokaj ugoden, jaz potihem sem si želel Hapoela Beerševo ali pa Slavijo Prago. Tako da vemo, da bo težka tekma in dobro vzdušje tako v Izraelu, ampak upam, da bo še boljše tukaj v Mariboru. Tako da imamo možnosti, so 50-50, realne možnosti za narediti ta preskok naprej v grupo Lige prvakov, tako da se nadejam dobrega rezultata. Prva tekma bo v Izraelu v sredo, 16. povratna v Ljudskem vrtu pa v torek, 22. avgusta. No, do takrat bo Evropa na stranskem tiru, osredotočenost v ekipi pa znova na naloge v domačem prvenstvu. V nedeljo najprej dvoboj proti novincu v Ligi Ankaranu, ki igra svoje tekme v Dravogradu. Vse tri tekme njihove sem gledal, tako da so bili tekmo boljši. Pač treba se pripraviti na njih in v Dravogradu osvojiti 3 točk. Nam gre tudi na roko, da nam je blizu, bolj bliže, kot pa da bi igrali v Kopru. In mislim, da bomo imeli bolj domačo publiko mi kot pa oni. Tako da treba vse izkoristiti in pripeljati 3 točke v Maribor. Zaradi dejstva, da smo v tem evropskem transu trenutno in vemo pa, da nam domače prvenstvo ne sme uiti z misli, se je potrebno odlično pripraviti, atmosfera ne bo dobra, vroče bo, kakorkoli. To moramo vse dati na stran, biti ekstremno psihično močni in z najboljšo ekipo v boj za 3 točke. Vsi nogometaši so zdravi, tako da je kader popoln. Ankaran Maribor v Dravogradu v nedeljo 10 do 5 popoldne.